avgusta je najpomembnejše, da se ne predamo preveč neki depresivni miselnosti. Ne? Jupiter, ki predstavlja upanje, zaupanje, veselje, pride v kvadrat s Saturnom 3. avgusta, ki vpliv bo čutiti že prej, ampak v tem času obstaja nevarnost, da bomo brezupni. Ne, da ne bomo imeli upanja, veselja, zaupanja, vire. Eni projekti, ki smo jih načrtovali, sploh če so s financami povezani, se lahko blokirajo. In potem gremo lahko v neko paniko, nek brezup. Ne. Totalno nesmiselno, popolnoma nekonstruktivno. Tako da iščemo srednjo pot. Ravno tako kot takrat, ko je vse sladko in krasno, ne smemo pretiravati z vzhičenostjo. Ravno tako v trenutku, ko se nam pojavijo ovire, naj ne bi, a ne? Šli v popolni brezup. Tako da čez to se je treba izboriti. Drugo, kar je pomembno, pa je, da je gre Jupiter v devico, to je 11. avgusta, to je velika sprememba. Ne? Zdaj, Jupiter se bo celo to leto do konca, pa še naslednje leto do poletja, sprehajal po devici in Jupiter v devici se ne počuti najboljše. Ne? Zakaj? Zato, ker Jupiter je ormozanski, mislim, največji planet in predstavlja od Zeusa, torej tistega ta glavnega, ne? In je zaradi tega težko znajde v devici, ki devica je pa znamenje služenja. Znamenje ponižnosti, služenja, dela, preprostosti in tako gromozanski Jupiter se znotraj te device ne znajde najboljše. Ampak mi ga uporabimo, če ga bomo uporabili na prav način, ga lahko izkoristimo. Torej, veličino lahko mi damo v vsako delo, ki ga naredimo. Vsako delo, ki ga naredimo, lahko damo z ogromno zaupanja, z ogromno notranje širine. Ena misel je zelo, zelo lepa, torej zvezda se ne sramuje, ker zgleda kot kresnička. Ne? To imejte zdaj v času Jupitra v devici, imejte to ekstremno v umu, torej da ne rabimo na ven zgledati veliki, da bi bili veliki. Ne? Lahko vsako malo dejanje, ki ga delamo, damo našo veličino. Ne? To v finančnem smislu je pa te konkretno materialne stvari pa pomeni, da ne bomo več tako na veliko, ne bomo govorili, kako je konc krize, ampak bomo kar pridno delali, da bo res konc krize. Ne? Tako. 7. avgusta bo zadnji krajec. V času zadnjega krajca se veste, je treba pridno delati, da dokončujemo stvari, ki smo jih prej že pričeli, tako kot vedno to povemo. A ne? V tej karti je ascendent v znamenju raka. Rak je znamenje lahko tudi ranljivosti. Ne? Na zenitu bo Uran. Uran je planet, ki je povezan s nenadnimi spremembami, nepričakovanimi spremembami, tudi lahko v pozitivno smer, ne samo negativno. Nepričakovano se stvari obrnejo drugače, kot smo si jih mi zamislili, kot smo pričakovali. Torej, Mars je prvi planet, Mars je na stopinji, direkt na svoji stopinji dna. Kar spet pomeni, da bo manj prodornosti, manj zdrave agresivnosti, manj zdrave borbenosti, ampak da bo spet nevarnost, obstaja nevarnost in to je blizu našega prostora, z našim prostorom vred, da nasrkajo ta najšibkejši, da so ranjeni ta najšibkejši, torej treba biti previden. Neka šibkost bo kričala z nas. Ascendent je v raku, torej smo ranljivi. Ampak kaj je z rakom? Rak ima zaščito, a ne? Ima svoje klešče, ima oklep, torej se ščiti to njegovo temeljno ranljivost. Mars pa rak si nista najbližja, temeljno si nista najbližja, zaradi tega, ker Mars je direktna, ekstremna borba, učinkovitost, akcija, it naprej. Rak je vse, kar je toplo, mehko, varno nazaj. Razumete? In vsak tak Mars globoko vznemiri, kar hočem povedati je, v tem času bodimo previdni, da v obrambi ne reagiramo premočno. Finančno je videti, da se lahko ene stvari razrešujejo, tudi malo bolj pozitivno kot prej, ampak še zmeraj je na tak pritisk, še vedno so strahovi, še vedno ni čist. Veliko enih temnih misli na račun finančnega področja bo v tem času.
je potrebno vzdržati. Stvari se bojo spremenile, stvari so tik pred spremembo, samo vzdržati. Mlaj, ki bo 14. avgusta, pa nam kaže, da se stvari že malo vračajo na bolje. Eno, taka bolj pozitivna slika. Takrat je Venera še vedno retrogradna in Jupiter je v devici že, vendar kljub temu, oni ta hudi premiki so za nami. Tiste ta najhujše skrbi povezane s financami so za nami. Točka sreče je na ascendentu karte mlaja. Mlaj se veste vpliva za cel mesec, za cel lunin mesec, to pomeni 14. do 14. 14. do 15. in tako naprej. Ne? In je zaradi tega pomembna karta, nima kratkega vpliva kot kakšen krajc. Koten vreme, je uran, torej vreme zna biti zna biti kakšna silovit veter. No. Jaz bi rekla, da zna biti suho, ampak silovit veter. No. Kakšna nevihta, kaj podobnega, zna biti. Ni pa to poudarjena vlaga, kaj podobnega. No. Spet imamo steli v osmi hiši, pozornost na finančnem področju, pozornost na spremembah, skozi katere moramo iti, vendar je ta steli lepo trigono tako z uranom, kot z za samo točko ascendenta, tako da vidi, da bomo šli čez te spremembe intenzivno, korenito in da bo vse, da bojo temeljno spodbudne spremembe. Tako da si upam reči, da bo mlada luna prinesla svežo pozitivno energijo in hitrejše pozitivne spremembe. Ne? 22. avgusta bo prvi krajec. Prvi krajec je pa spet malo bolj zoperen. Bo potrebno se spet malo v roke vzeti, bom rekla, pa kaj tudi prenesta. Ne? Tako na prvo oko imamo Urana kot prvi planet, pa kotnega, pa ascendent je v ovnu, nam daje neko energijo, hitro naprej, stvari se odvijajo hitro. Vladar ascendenta je v peti hiši, Venera je v peti hiši, vse hočemo zabavo, igro, dinamiko, veselje, taka je naša želja. Vendar je Luna v konjunkciji s Saturnom, Škorpion v osmi hiši, torej na cel krajec se veže Saturn, pomeni, da marsikdo si vseh teh želj po zabavi, veselju, dinamiki ne bo mogel privoščiti. Zna biti na telesni ravni, na zdravstveni ravni kar neki težav, ne? Malo več bo imeli zdravniki dela, bi rekla v tem obdobju, tudi depresivna stanja, zna biti malo več depresivnih stanj. Pa v finančnem smislu so spet, pa kar se dela tiče, več strahov, ne? Prosim, če se le da, ne se že vnaprej sekirati. Ne? Vidite, da prihajamo iz ene pozitivne drže in gremo pač, da se ima strah in službe in dela in odnosom financ. Če se le da, se veste, sem stopiš pa greš naprej. Pa če je težko, malo zdržiš, pa gremo še malo, pa se stvari obrnejo. Nobena stvar ni večna, tudi strahovi ne in tudi ne ubijajo. Ne? V karti polne lune na koncu avgusta, torej 29. avgusta, karta polne lune vpliva približno 14 dni, a ne? Čuti se pa vpliv že kakšen dan prej. V karti polne lune 29. avgusta je sta kotna ascendent lunina vozla. Tolih ni nekaj zelo obetavnega ponavadi. Pomeni, da nas nekaj vleče v preteklost, da nas nekaj iz preteklosti zadržuje, da bi šli tako naprej, kot bi hteli. Uran je prvi planet, to in ascendent je v ovnu, vseeno govori o tem, da se bo stvari hitro razvijale, da bo hitri dogodki, da bo hitre stvari tekle, da ne bo počasen na razvoj dogodkov. Spet je vladar prve hiše v peti, v konjunkciji z Venero. Spet si bomo zelo, zelo želeli ali ljubezni, ali zabave, ali nekako nalagano biti, pa tudi ne bojo stvari čisto lahko šle. Ampak tako bom rekla, zelo veliko verjetnosti je v tem času, da kakšni odnosi počijo in zelo veliko verjetnosti je v tem času, da se spet srečamo z ljudmi iz preteklosti in da se spet osplementijo strasti iz preteklosti, ljubezen iz preteklosti. Ker je peta hiša in ker sta Venera in Mars aplicirata v konjunkcijo v peti in v levu,
velike drame, vezane na ljubezen in zaljubljanje. Ampak to z ljudmi, se pravi, iz preteklosti. Ogromno je drame, ogromno je čustev, ogromno je intenzivnosti, ki gre na to. In lahko tudi kakšen škandal, ki se bo na vse skupaj pripetlo. Ker peta hiša ni to povezana s partnerstvom, kot pa z ljubimkanjem. Tako da, tako, Luna je tudi v Neptunu bo 12. Kar ravno tako govori o tem, da se lahko neke skrivnosti pridejo na plan in da se lahko kaj skriva in glavno tukaj imamo neko dramo. V sedmi hiši sta kot na severni vozo in na pur, ki pa vseeno govorite o tem, da je zelo koristno, da se mi usedemo pa pogovorimo s partnerjem, da damo prednost pogovorom. To je edini način, da bomo lahko to silovito, ognjeno, strastno energijo, ki sili z vso močjo v eno smer ustavili. Edini način je, da se usedemo in da se pogovarjamo.